Redko se zgodi, da k nam nov ali pa prenovljen avto zapelje skoraj neslišno, brez velikega pompa. Ampak je zadnjih nekaj nenavadnih mesecev očitno bilo krivih za to, da je Astra k nam pripeljala skoraj neslišno. Že septembra je prenovljeno vozil Matej in evo, šele zdaj sem tole dobil jaz v svoje kremplje na surov test. Vem, nekateri se zdaj čohate po glavi in se sprašujete, če sem na test res dobil prenovljeno Astro, ker zgleda praktično enako kot že nekaj let. Sem časta pionirska, le da so spremembe na prvi pogled tako majhne, da jih boste opazili samo tisti z najnovejšimi očali. Tale letnica je recimo zdaj enojna, prej bila dvojna, potem na zadku je še nekaj mikroskopskih sprememb in tudi notranjost praktično ostaja nespremenjena. To ne pomeni, da je bilo sprememb tako malo, le da so pomembnejše na prvi pogled bolj skrite. Glejte na to kot na posodabljanje mobilnega telefona. Na prvi pogled deluje vse enako, ko pa začnete uporabljati, pa je boljši. Evo, sem rekel, da je tudi znotraj praktično enaka, kar je večinoma dobro, malo pa tudi slabo. Dobro zato, ker je izdelava fajn, materiali so dobri in stikala smiselno razporejena, smo že zdavno rekli, da ta generacija hoče biti podobna Golfu, zato v večini lastnosti ustreza vsem, ni pa na pogled posebej privlačna. Dve stvari, ki sta mi zelo všeč in dve, ki mi nista, ok? Tile merilniki so zdaj lahko tudi digitalni in čeprav ne izgledajo, ne vem kak futuristično, cenim, da so enostavni in pregledni. Potem, ja, kamera za zvratno vožnjo, vrhunska, to bi se mogli še ostali pogledati, pa fizični gumbi za najbolj pomembne funkcije. To mi je tudi všeč. To so zdaj tri stvari. Dobro, ni pa mi všeč, da je premalo odlagališč in da tista, ki so, niso ne vem kako uporabna. Tale tule, ne vem, ko lahko daš not ključ, ali ko. In pa tale sredinski naslon se lahko navzgor odpre samo, če ga potisnem nazaj. Še nekaj res priporočam. Te sedeže s certifikatom AGR. Res so super, zelo so udobni, čeprav sem najprej mislil, da so preveč oski, ampak sem potem ugotovil, da lahko nastaviš tudi širino hrbtišča. Očitno je tule not pred mano sedel en ekstra suhec. Potem lahko grejo, lahko tudi hladijo, mislim, res so super. Stvar, s katero se proizvajalci pogosto hvalijo, pa je večkrat sploh ne izpostavimo, je količnik zračnega upora. Tukaj je odličnih 0,26. Toliko je včasih imela športna kalibra in s to vrednostjo postavila takrat nova merila, danes pa ima že takšen upor 5-vratna Astra. In zato je med vožnjo tudi tiha pri večjih hitrostih. Prav mirno in nenaporno reže zrak s takšnim bencinskim motorjem, ki je bolj tih od dizelskega, je zato vozniško prav prijetna. Seveda, nov je tudi motor. Enakega poznamo v Peugeotih, 1,2 litra ima in turbino, zato iztisne 96 kW, kar je 130 konjev. Ne bom rekel, da je agresiven in da vleče kot konj, se mi pa vedno zdi dovolj radodaren z navorom, da bo všeč velike večini, samo tistim najbolj dinamičnim malo manj. Porabi poprečno dobrih 7 litrov, če lahko verjamem temu računalniku, ki je pri starih Oplih vedno kazal premalo. Priporočam tudi takšna 17-palčna platišča, s katerimi Astra dovolj dobro izgleda, predvsem pa ostaja udobna. Lepo prežveči slabe ceste in naluknjene opozarja hrbtov potnikov na vsakem metru. Se pozna, da je za pol slona lažje kot prejšnja generacija. Občutek na volano pa je tudi dovolj dober, da nimam pripomb. Malce zadušen in naravnan predvsem za nezahtevne uporabnike, za boljši občutek bi mogel biti še mal bolj obtežen. In še Intellilux matrične LED luči moram pohvaliti, niso sicer poceni, za njih hočejo dobrih 1300 evrov, so pa vrhunske, ko jih potrebujete. Astra je zunaj in znotraj kar zadržana. Je tudi poprečno prostorna, tule zadaj in v prtljažniku in tale z nekaj dodatne opreme stane dobrih 26 urjev. Če hočete Golf, ki to ni, vseeno pa stane malo manj, boste zelo zadovoljni. Ampak se tule spohne itak malo prostora, vidim. Vse nekaj je.